Poglejte, jo, najlepša med rožicami, to je šentjanževka. Lepi sončno rumeni cvetovi. Pride, wow, kako je rdeče. Wow, zelo rdeče. Ne? In takole vidimo, da je res prava šentjanževka. Da se cvetovi damo skupaj in prav rdeče rata. Noro. Zelo je priljubljena, res. Tudi pol bomo delali šentjanževo olje. Jaz ga uporabljam veliko šentjanževo olje, skoraj vsak večer. Čudovito. Šentjanževo čaj je čudovito, predvsem pri otrocih zvečer. Če so nemirni, zaseko, zvečer, če kdaj ne morem zaspati. Pomirjujoče, lahko se zmeša skupaj z meliso. Čudovito. Tako da bomo šli delati šentjanževo olje in šentjanževo čaj.